Po nekaterih podatkih naj bi bila vsaka peta ženska v Sloveniji žrtev nasilja. Nasilje se pojavlja v vseh družbenih slojih, ne glede na starost ali družbeni položaj. Kljub prepričanju, da se večina nasilja dogaja zaradi alkohola, temu ni tako, saj je alkohol prisoten le v 10% povzročenega nasilja. Odločitev ženske, da odide iz nasilnega odnosa, je dolgotrajen in zapleten proces. Leta 1991 smo v Krškem dobili prvo zavetišče za ženske, 5 let kasneje v Mariboru prvo varno hišo. Danes je v Sloveniji 13 varnih hiš in en krizni center. Te hiše se na zunaj prav nič ne razlikujejo od običajnih stanovanjskih hiš. Tisto, kar jih razlikuje, je očem nevidno. Tajna lokacija, posebni varnostni ukrepi, posebni programi, ki ženskam pomagajo, da lažje sprejmejo pomembne odločitve v svojem življenju, ženska solidarnost, usposobljen strokovni kader, stalen vir financiranja in koordiniran pristop skupnosti. Sem Bernarda, stara sem 40 let in mama 2 hčera. Pred 3 leti sem zapustila varno hišo, v njej sem bivala 4 mesece. Pred skoraj 40 leti so aktivistične feministične skupine v Angliji in Ameriki ustanovile prve varne hiše za ženske. Z njihovim delovanjem so svetu sporočile, da je varnost človekova pravica vsakogar, ne glede na spol, starost, raso, nacionalno, spolno orientiranost, ideološko ali kulturno pripadnost ali druge osebne okoliščine. Nasilje je globalen problem, varne hiše pa so po vsem svetu nosilke promocije enakih možnosti žensk in moških. Pred 12 leti smo prvo varno hišo dobili tudi pri nas. Da sem se odločila oditi v varno hišo, je trajalo kar nekaj let. Vedela sem, da moram oditi, rešiti situacijo doma. Zadala sem si cilj rešiti sebe in otroke. To mi je bil edini izhod. Dada Bac je aktivistka v različnih nevladnih organizacijah v Sloveniji. Pred dobrim desetletjem je bila prostovoljka in članica upravnega odbora društva SOS Telefon za ženske in otroke žrtve nasilja. S svojim delom in znanjem je pomembno prispevala k odprtju prvega nevladnega zatočišča za ženske in otroke žrtve nasilja. Ja, lejte, v 70-ih letih so feministke v tujini prepoznale nasilje kot en družben problem in začele z organiziranimi akcijami pomoči ženskam, ki doživljajo nasilje. To se je kasneje v 80-ih letih razvilo tudi v Sloveniji, razvila so se različna feministična društva in pravzaprav smo prišli do ugotovitve, da ženske, ki doživljajo nasilje, nimajo se kam obrniti. Iz tega je nastalo društvo SOS Telefon. Zelo kmalo nam je postalo jasno, da seveda samo telefonsko svetovanje ni dovolj. Iz izkušenj v tujini, ki so imeli že odprte varne hiše, nam je bilo jasno, da je varen prostor ena izmed nujnih oblik, ki jo ženske, ki doživljajo nasilje, rabijo, da se lahko omaknejo same s svojimi otroki v varen prostor in grejo čez proces reorganizacije svojega življenja. Družba v tem času ni bila senzibilna za nasilje. Tudi državni organi ali institucije, ki naj bi bili bolj organizirani v to smer, so nasilje porivali v zasebno sfero, ne v javno. Ko se spominjam nazaj, moram priznati, da je bilo težko delo, pa vendarle se ga spominjam z veseljem. Prostovoljke smo odprle mnogo vrat, mnogo kljuk, se soočile z mnogimi obrazi, ki so nas gledali neverno, razumeli, da morda je nekaj nasilja, prav veliko pa pravzaprav ne. Kako to razumejo v tujini, je zelo zanimivo. Mi smo pravzaprav začele, nismo imeli izkušenj, hodili smo se izobraževati v tujino kolegicam. Jaz sem bila v Berlinu, šli smo si pogledati prvo varno hišo, oziroma želja je bila, da si pogledamo prvo varno hišo. S kolegicami smo se dobile v njihovih prostorih, ki so bili dislocirani iz te varne hiše. Povedali so nam, na kakšen način funkcionirajo. In ko sem si jaz želela ogledati to varno hišo, da vidim dobesedno, kako je organizirana kuhna, kopalnica, sobe, ne, in podobno, so rekli, ne, noter pa ne morete. Vsem, kako, ne, sej to pa je ja. Ne, so rekli, gledajte, to je njihova hiša, to
to je njihov varen prostor, to ni institucija. Se tudi k vam, ne, verjetno nekdo ne pride na vrata pa potrka pa reče, lejte, jaz si pa opremljam stanovanje, pa bi prvo malo pogledal rešitve. Nasilje se je v mojem zakonu dogajalo več let. Najprej bilo to psihično, ko pa je postalo tudi fizično nasilje, sem začela iskati informacije o varnih hišah. Vedela sem, da obstajajo, poiskala sem ustrezno zloženko na Centru za socialno delo in odšla. Brigita Peršak že 12 let dela za večjo varnost žensk, ima specifično znanje za delo z žrtvami nasilja in je ena prvih slovenskih strokovnjakinj z tega področja. Je tudi vodja varne hiše Maribor, prve varne hiše v Sloveniji. Se spominjate prve ženske, ki je prišla v varno hišo in koliko časa je ostala pri vas? Zelo dobro se spominjam, ker je pravzaprav prišla prvi dan, tisti dan, ko smo hišo odprli, to je bilo na dan 25. november 96, na mednarodni dan proti nasilju. Bila je brezdomka. Ta ženska ni bila iz tiste skupine uporabnic, ki so kasneje prišle. Ne? In v bistvu nas je bilo zaposlenih 5, ona pa ena in seveda ti prvi dnevi so bili zelo negotovi za njo in za nas seveda tudi. In takrat mogoče spomnim se seveda tudi konkretnega vprašanja novinarja, ki je bila zanj tudi ta stvar nova, a je to potrebno, da 5 strokovnih delavk čuva, ne, eno gospo 24 ur na dan, pa ni šlo za čuvanje, šlo je pa za začetek. In tej prvi so se pridružile seveda že zelo kmalo tudi druge, vse do danes. Ne. Kaj so rekli ljudje, ko ste jim povedali, kje delate, kako so reagirali na to in kako reagirajo danes? Javnost je bila po eni strani dobro namerna, po drugi strani pa je bilo tudi veliko pikrih pripomb, zelo veliko stereotipov, predsodkov o tem, kar je še danes prisotno, takrat pa toliko bolj. Ampak lahko rečem, da večina ljudi, ki so pobliže poznali naš projekt, so bili pa zelo dobro namerni in podporni v tistem času. Kako dolgo je trajalo od začetka pa do dejanske realizacije projekta? Na začetku nam je bilo pravzaprav lažje, ker smo bili del Centra za socialno delo, še danes smo. In nekako te stike s kolegicami smo imeli že pred tem. Torej vse te, ki smo začele delati v varni hiši, smo tudi delale na Centru za socialno delo in nekako nismo imele težav. Težave so bile bolj pri različnih pogledih na nasilje, pri različnih pogledih na oblike strokovne pomoči, ki jo žrtve nasilja potrebujejo. Sicer pa glede sodelovanja bi lahko rekla podobno kot prej za širšo javnost. Nekatere zelo podporno, zelo dobro namerne misli, želje za prihodnost, pri nekaterih pa veliko skepse, pa tudi morda malce posmehljivosti na tiste naše prve principe, ki smo jih postavili kot strokovna izhodišča. Pa kako konkretno so pa vas recimo dojemali ljudje, ko ste jim povedali, da delate v varni hiši? Prav konkretno vas? Ja, konkretno bi rekla, da so me sprva kar opredelili kot feministko. Ne? Torej, ker ženska, ne, ta naš princip ženske pomagajo ženskam, ki je pravzaprav največ posmehljivosti, pravzaprav v javnosti nekako požel in ga je bilo pravzaprav tudi zelo težko razložiti nekomu, ki tega ni želel razumeti. No. Vodite morda evidenco, koliko ženskam in otrokom ste v 12 letih ponudili zatočišče? V 12 letih je pri nas poiskalo zatočišče skupno 899 žensk z otroci. Ko se je nasilje stopnjevalo do te faze, da ste mi tudi hčerki rekli, mami, gremo, sem vedela, da je res zadnji trenutek, da odidemo. Decembra 2004 je Društvo za nenasilno komunikacijo odprlo varno hišo za ženske in otroke žrtve nasilja. Tanja Hrovat-Svetičič,
Vodja varne hiše je povedala, da so se na društvu za odprte hiše odločili zato, ker je v Sloveniji varnih prostorov, namenjenih bivanju žensk in otrok, ki se omaknejo pred nasiljem, premalo. V obeh njihovih varnih hišah, ki se nahajata na tajnih lokacijah nekje na območju Ljubljane, je prostora za 8 žensk in 15 otrok. Varna hiša je sicer čisto običajna stanovanjska hiša, ki se po notranjosti ne razlikuje od drugih hiš. V njej ima vsaka ženska svojo sobo, kateri biva s svojimi otroki. Soba je opremljena s pohištvom, notar je televizija, radio. Potem so pa v hiši skupni prostori, ki jih uporabljajo vse uporabnice. To je kuhinja, dnevna soba, jedilnica, igralnice za otroke. Vsaka ženska ima svoj hladilnik in svojo omarco za shrambo. Pa pri hiši je tudi vrt, zato da se tam zadržujejo ženske s svojimi otroki. Običajno si ljudje varno hišo predstavljajo kot neko zastraženo trdnjavo, kjer ženske zapremo v hišo in poberemo denar, njihovo lastnino in potem ne morejo prosto razpolagati svojim življenjem in se prosto gibati naokoli. To ne drži, gre za popolnoma običajno stanovansko hišo, v kateri so zagotovljeni drugi varnostni ukrepi za zagotavljanje njihove varnosti. Je pa pomembno za njihovo bivanje in siceršnje funkcioniranje, da je varna hiša na taki lokaciji, kjer je zagotovljena vsa infrastruktura, kjer je v bližini policijska postaja, kjer je vrtec, šola, trgovina. Varna hiša ni zastražena trdnjava, je le ena izmed hiš, ki se na zunaj v ničemer ne razlikuje od drugih. Razlikuje se le po tem, da za ženske in otroke, ki bivajo v njej, predstavlja prostor, v katerem so fizično in psihično varni. Varnost je ključnega pomena, saj se ženske, ki se odločijo, da bodo zapustile nasilen odnos, velikokrat srečujejo z mnogimi težavami. Od tistih, ki so povezane z urejanjem različnih pravnih zadev, do groženj, da bodo ponovno doživele nasilje. Varna hiša ni nekaj, kar bi si ženske izbrale, zato ker bi imele na razpolago kup drugih možnosti, pa bi se pač odločile za varno hišo, ker je to lažje ali pa boljš. Ampak je to njihova zadnja možnost, da si zagotovijo neko normalno in varno življenje oziroma da si zagotovijo osnovo za to, da bodo nekoč zaživele normalno in varno. Vedeti moramo, da v varni hiši živi na istem kupu sobiva veliko žensk, vsaka svojo hudo izkušnjo nasilja in vsaka svojimi različnimi potrebami in interesi in vse to morajo med seboj usklajevati. In tako, kot smo ljudje med sabo različni, so različne tudi ženske v hiši, zato je potrebno veliko dogovarjanja, usklajevanj, prilagajanj. Uporabnicam pri reševanju njihove situacije nudijo psihosocialno pomoč, z njimi delajo tudi strokovne delavke v varni hiši. Prisotne so vsak delovni dan dopoldan, 3 dni v tednu pa tudi popoldan. Če želijo, se lahko vključijo tudi v projekt individualnega svetovalnega dela z osebami, ki so doživele nasilje. Obstaja pa v varni hiši tudi nekaj pravil, ki jih morajo spoštovati tako uporabnice, prostovoljke, kot tudi zaposlene. Le tako lahko zadovoljijo skupno bivanje, varnost uporabnic in učinkovito delo. Bivanje v varni hiši se od bivanja druge razlikuje po tem, da je hiša na tajni lokaciji, kar pomeni, da ženska nikomu ne sme povedati, kje biva, da tja ne sme noben prihajati na obisk, da otroci ne smejo povedati, kje živijo, da nimajo dovoljenih nobenih obiskov prijateljev in tega. Ženska od varne hiše tudi ne dobi ključa, zato se je potrebno vedno dogovarjati, kdo bo ostal v hiši, da bo odprl vrata naslednje ženske. Da se ženska odloči, da pride v varno hišo, traja včasih več let. Statistika pravi, da gre vsaka ženska od nasilnega partnerja 7-krat, preden se dokončno odloči, da bo odnos prekinila. Danes živim čisto običajno življenje. Zamenjala sem službo, bivališče, s hčerkama si upamo iti na daljši dopust in to zmoremo tudi same. In upamo si marsikaj, lahko načrtujemo naše vsakdanje življenje, urnik, načrtujemo potovanja, skratka, lepo nam je. Če si predstavljamo, kako težko je zaključiti nek partnerski odnos, kjer ni prisotno nasilje, potem si verjetno lažje predstavljamo, kako težko mora biti zaključiti nek odnos, kjer je prisotno nasilje.
Sploh zato, ker vemo, da ljudje, ki živijo, ženske, ki živijo v nasilnem odnosu, so popolnoma prepredene z občutki krivde, z občutki nemoči. Partner je skozi dopoveduje, da same ne zmorajo, da so same odgovorne za to, kar se dogaja. In to, da se ženska odloči prekin ta odnos, je za njo v resnici najtežji korak v življenju. In tudi, ko se odloči, da bo to naredila, ta odločitev potegne za sabo ogromno nekih sprememb. Zamenjati mora svoj življenjski prostor, otroke mora prešolati, pogosto mora menjati službo zaradi varnosti, razmišljati mora, kje in kako bo potem naprej živela. Ve, da je odhod v varno hišo samo neko prehodno obdobje, istočasno se mora pa ukvarjati z vsemi občutki krivde in odgovornosti pri tem, da razbija družino, z vsemi temi stereotipi, ki vladajo v tem primeru. In to je v resnici ena težjih odločitev v življenju. Kljub vsem težavam pa izkušnje društva za nenasilno komunikacijo kažejo, da ženske v varni hiši ostanejo v povprečju od 3 do 6 mesecev. Pri tem jim precej pomaga individualen načrt, ki ga na začetku bivanja naredijo z vsako žensko. Ko pride ženska v varno hišo, skupaj svetovalko izdelata individualni načrt, v katerem določita, kaj približno ženska želi storiti v tem času, ko je v varni hiši. In kako se bo teh stvari lotila. Ponavadi se ženskam potem pomaga pri vseh sodnih postopkih, ki jih je treba speljati, pri kazenskih postopkih. Usmerja se v to, da sledi temu, kaj ona zmore v prihodnosti narediti in da sledi svojim ciljem. Zelo pomembno je pa, da pri tem dobi vso spodbudo in podporo, strokovno in moralno, in da se utrjuje v njej ta občutek, da za nasilje ni bila ona odgovorna, in da ima možnost spet prevzeti življenje v svoje roke. Ženske v varnih hišah niso zato, ker bi si to želele, zato imajo ljudje večkrat zmotne predstave, da bi morale biti ženske zato, da so tam hvaležne in srečne. Zavedati se je treba, da ženske, ki pridejo v varno hišo, niso tam zato, ker bi lahko izbirale, kje bodo živele, ampak zato, ker jim druge nismo mogli zagotoviti varnega življenja. In varno hišo rabijo zato, da si lahko omogočijo to, da bodo nekoč živele tako, kot živimo vsi ostali, ki smo navajeni živeti brez nasilja. V varni hiši sem s pomočjo svetovalk spoznala, da sem tudi jaz vreden človek, da z mano ni nič narobe. Spoznala sem, da lahko živim tudi sama in da sem sposobna živeti sama. Pred 20 leti smo sanjali o odprtju prve varne hiše. Pred 5 leti smo sanjali o sprejemu zakona za preprečevanje nasilja v družini. Danes sanjamo o prehodnih stanovanjih za ženske po odhodu iz varne hiše, o kriznih centrih v vsaki regiji, o nevladni organizaciji v vsaki regiji, o več programih za storilce, o specializiranih oddelkih na sodiščih, o regijskih koordinacijskih centrih, o skladu za žrtve, o korektnem poročanju v medijih, o sodelujočih centrih za socialno delo. Upam in verjamem, da bodo tudi te sanje postale resničnost. Pomagajmo ženskam, da bodo varne. Z informacijami. S čustveno in pravno oporo. Z družbenim zavračanjem nasilja. Z dostopno ponudbo programov pomoči. Z varnim otroštvom. Z dobro izkušnjo z inštitucijami. Z ekonomsko neodvisnostjo. Z izobrazbo.